Skratka, 17 minut do, dobro jutro še v novi epizodi stalne petkove prakse Antikvizu, kjer poskušava z Uršulo govoriti o kakvi aktualni temi na čim bolj neaktualen način in ta teden je bilo aktualno žal spet Kosovo. Drži, napad s strelnim orožjem in ročnimi granatami na policijsko patruljo se je zgodil v noči na nedeljo, spopadi so se na to nadaljevali ves dan, strelski obračun pa se je končal, ko so kosovski policisti vdrli samostan v vasi Banska, kamor so se zatekli napadalci in zdaj se seveda nadaljuje predvsem medijska vojna, kdo je kriv, kdo je začel in kdo je bolj odgovoren. Ja, vojna za interpretacijo resnice. No, o teh stvareh Antikviz načeloma ne govori, pet podatkov v Kosovu, štirje držijo, eden je izmišljen, kateri nič ena, 475-2202, tole so podatki o Kosovu. Listen very carefully, I shall say this only once. Podatek številka ena. Kosovo je tako preplavljeno s ponarejenimi dvojevrskimi kovanci, da jih sprejemajo že kar kot normalno plačilo. Drugi podatek. Dokler niso imeli svoje, so na Kosovo uporabljali kar albansko himno, celo na uradni razglasitvi svoje države februarja 2008. Tretji podatek. Na enem koncu avenije Billa Clintona v Prištini stoji eden večjih kipov v mestu, tisti Billa Clintona, na drugem koncu avenije Billa Clintona pa je priljubljena prodajalna oblačil z imenom Hillary. Četrti podatek. James Blunt je svoj hit No Bravery napisal kot vojak britanskih sil NATO leta 99 na Kosovu, tik pred napovedanim zavzetjem prištinskega letališča. In še peti, zadnji podatek. Dokler Kosovo ni dobilo svoje, je za mobilno telefonijo uporabljalo mednarodno kodo s številko plus 386, torej slovensko klicno kodo. Nič ena, 475-2202, kateri od petih podatkov ne drži. Mirko. Dobro jutro. Dobro jutro, Mirko. Enako, zdaj sta pa danes pa oba. Danes sva pa oba in vi tudi. V tandemu krmarimo pa, labi zdaj tudi starija, ne? Ja. Sej smo. Dobro jutro, Mirko. Povejte. Ja, najprej bi vas, ja, nisem rekel, dobro jutro, oziroma dobro dan, tako da, tele ekipi. Uspešno delo. Cela ekipa vrača pozdrave. To je ena zadeva, druga zadeva, pa prosim, da vas še enkrat obnovite vseh pet. Imamo ponarejene kovance, dvojevrske, ki jih je toliko, da jih sprejmejo kot normalno plačilo. Imamo himno kosovsko in dokler niso imeli svoje, so uporabljali kar albansko. Potem imamo avenijo Billa Clintona, na kateri je na enem koncu kip Billa Clintona, na drugi pa prodajalno oblačil z imenom Hillary, pa imamo Jamesa Blunta, ki je kot vojak sil NATO leta 99 na Kosovu začel ustvarjati muziko, med drugim svoj hit No Bravery, in imamo Kosovo, ki je kar nekaj časa kot svojo mobilno klicno kodo v mednarodnem prometu upošteval uporabljalo številko plus 386, torej slovensko. Zanimivo. Ja, to je tako, da slovensko, ne vem, zdaj je težko se tukaj odlašiti. Je kar veliko skupnih takih triki variant. Triki, ne? Veliko stvari so si izposodili. Ja, ne, kar, ja, na nek način naredil enak, na enak način, kakor delajo Kitajci na posvetu. Povejte, Mirko. Ker kopirajo. 1, 2, 3, 4, 5. Dajmo reči Slovenijo. 5. 5. Mobilna telefonija, ja. Torej, vas bega, Mirko. Ja. Po moje to ne bo držav zaradi tega, ker ne moreš, ker z mojega vidika, moje mnenje je to, da ne moreš, da ima vsaka država svoje stvari.
urejene. Mogoče, mogoče ima tudi kako prehodno obdobje s temi direktivami in uredbami. Ste si že odgovorili. Ja, pravzaprav res ne. Recimo, lahko bi se pogovarjali tudi o internetni domeni Kosova, ki je še vedno nima, pa še o čem drugem, ker česar še vedno nima, ker pač v mednarodni skupnosti še ni povsod priznana in potem potem traja, ne? Tudi na področju mednarodnih telekomunikacij trajalo, preden sta se Srbija in Kosovo dogovorili za neke vrste sporazum. Leta 2013 sta tako državi podpisali, da Kosovo lahko uporablja svojo klicno številko plus 386. Prej so morali uporabljati, se pravi, tudi ko so bili že, ko so razglasili samostojnost med 2008 in 2013, srbsko, plus 381. In to je bil tudi eden od pogojev, da je Srbija sploh začela lahko potem pristopna, predpristopna pogajanja z Evropsko unijo, drugače verjetno ne bi šlo. Ne. Ja, že takrat je bilo jasno, da bodo uresničitve tega sporazuma še trajalo in dejansko je šele lani Kosovo res lahko začelo uporabljati svojo mednarodno klicno kodo. Še več, zanjo je morala po pogodbi zaprositi tretja država, torej članica Evropske unije, kar je potem v imenu Kosova storila Avstrija. Na Kosovo pa so med tem na mednarodno skupnost pritiskali tudi tako, da so predlagali kar uporabo albanske klicne številke, česar si seveda nihče ni želel, ker vemo, kaj bi potem to pomenilo, ja, albanska. Kot bi uporabljali albansko zastavo praktično. Ne? Do leta 2018 je potem veljalo, čeprav je sporazum začel veljati 2016, da so za stacionarne telefone uporabljali srbsko mednarodno klicno kodo 381, se pravi še 3 leta po podpisu tistega sporazuma in tu potem pridemo pa še do mobilne telefonije. Tu je bila zadeva še bolj nenavadna, namreč dve večji omrežji sta uporabljali mednarodni klicni številki na Kosovu plus 377, to je Monako. In plus 386, to je pa Slovenija. Zakaj tako? Ja, zaradi lastništva, da nimo večinski lastnik največjega mobilnega operaterja na Kosovu, IPKO, je oziroma je bil Telekom Slovenije in preden je Kosovo dobilo svojo klicno kodo, so zato, kot pravi podatek, uporabljali kar slovensko plus 386. Mirko, hvala za klic. Ja, prihodnji petek. Tema se reče, da zadeva drži, ne? Tako. Ja. Pribila svojo. Ja. Mirko, hvala za klic. Se slišimo zagotovo še. Ja, lep drugi, da bo sam čestitam. Ja. No, prav. Ali pa zmenjeno, mi vam. Zmenjeno. Ludvik Šoštanja iz Šoštanja. Ja, dobro dan. Pozdravljeni. Dobro jutro. Sicer malce ugibam, najbolj nelogično mi je prva trditev, glede dvojevrčka. Dvojevrčka. Tako. A poznate kosovsko valuto, denarno? Ne. Euro. Euro. Uporabljajo evro, tako kot recimo Črna Gora. Črna Gora vedno, ok. Ja. Kosovo je tako preplavljeno s ponarejenimi kovanci, da jih sprejmajo kot plačilo. To je sicer najna trditev, ampak to je tudi hkrati naslov Reutersove novice 21. septembra letos, torej prejšnji teden. O tem seveda pišejo tudi mnogi drugi mediji in agencije, denimo Hina. Kosovo je preplavilo toliko ponarejenih dvojevrskih kovancev, da natakari niti ne preverjajo več, ali so pravi. In v tej reportaži natakar pove, da so še spomladi vsaj na hitro preverili, ali je kovanec pravi ali ne, torej z metom ob mizo, s pogledom proti svetlobi in podobno. Zdaj pa jih je toliko v obtoku, da se niti ne trudijo več in jih pač vzamejo in potem dajo naprej. Ja, v obtoku ostanejo. Strokovnjaki za numizmatiko pravijo, da so jih samo v prvi polovici letošnjega leta iz obtoka uradno umaknili približno 30 tisoč zelo različnih kakovosti, od res slabih do takih, ki jih niti ne prepoznaš kot ponarejene. Tudi policija je obravnavala preko 800 primerov poskusa to vrstne goljufije, med drugim so aretirali moža in ženo, ki sta iz Severne Makedonije v prtlažniku poskusila pretihotapiti 10 600 ponarejenih dvojevrskih kovancev. Z nekaj kliki se jih da kupiti tudi na spletu za 20 do 40 centov, en kovanec, ne, se pravi s popustom oziroma ja, kar ugodno. Skratka, poplava je tako velika, da je postala nerešljiva in tisti omenjeni natakar odprej je na dan snemanja omenjene reportaže takrat, do takrat v službi sprejel 11 dvojevrskih kovancev,
Od tega so ugotovili, da je bilo 6 ponarejenih. Sicer pa nazaj k valuti, Kosovo evro kot svoje plačilno sredstvo uporablja od leta 2002, prej so uporabljali od leta 99 od vojne nemško marko, še prej pa jugoslovanski dinar, imajo pa seveda podpisan sporazum z Evropsko centralno banko, ne? Ja, tako. Ampak vsake toliko neuradno, ker pač imajo dovoljenje, da uporabljajo evro, izdajo kak kosovski spominski kovanec, seveda pa ta razen zbirateljske nima vrednosti in je pravzaprav nelegalno plačilno sredstvo, oziroma ni plačilno sredstvo, ampak je pač spominski košček kovine. Ludvik, hvala za klic. Lep konec tedna, sploh pa ju niso opustila do besede, tako smo nalagala. Ciril z Ptuja, dobro jutro, dobro dan. Dobro jutro. Jutro. Jaz bi pa bil kar za to avenijo. Avenijo. Kaj vas je zmotilo pri tem podatku? Pa povem. Vse, ne? Ne vem, če so tako priljubljena tam, na Kosovo. No, to vam lahko kar takoj potrdim. Ne vem, če sta še tako, kot sta bila, ampak bila sta neverjetno priljubljena sploh. Bill Clinton, eden od večjih junakov Kosova, recimo v rangu Tonija Blaira. Mimo grede, o Toniju Blairu smo že nekoč imeli v antikvizu zgodbo, ko je prišel na prvi uradni obisk Kosova pred nekaj let po vojni. So mu med drugim predstavili tudi več fantov, ki so dobili ime po njem Tony Blair. Aha, pisano skupaj, ne? Tony pisano Blair. Skupaj, ja, pa zijem. No, Clinton, kot tisti, ki ne bi bil najbolj zaslužen za NATO-vo bombardiranje Srbije in s tem končanje vojne na Kosovu, pa je s tem dejanjem postal na Kosovu neke vrste junak nadaljavo. In zato so mu v Prištini postavili 3-metrski bronast spomenik, Izair Mustafa ga je oblikoval, postavili pa so ga na bulevar Billa Clintona. To se je zgodilo leta 2009, torej leto po osamosvojitvi. Navzoč je bil na svojem bulevarju pod svojim spomenikom tudi Clinton, ki je potem ugotovil, da si ni nikoli mislil, da mu bo nekdo kjerkoli na svetu postavil tako velik spomenik. In da je zelo hvaležen, da je lahko pomagal končati grozne stvari, ki so se tam dogajale 10 let prej. In zdaj še nadaljevanje te zgodbe in obiska Billa Clintona takrat, ne, ko je bil Bill Clinton v Prištini leta 2009, je bila z njim tudi prva soproga. Hillary Clinton in Hillary Clinton je takrat obiskala prodajalno na drugem koncu tega bulevarja. V lasti jo ima družina Morina, ki je potem v Prištini odprla še eno prodajalno s tem imenom, ker je bila tako uspešna. Ta druga prodajalna se je imenovala tako kot prva še številko 2 zraven. Torej, na eni Hillary, strani Bill, na drugi Hillary. Hillary 1 in Hillary, oziroma Hillary in Hillary 2, dve prodajalni z cunjami po domače. Tako, z besedami. Hilarious. Hilarious, ja. Z besedami, ki jih je, zakaj Hillary trgovina družine Morina. Družina je cel svet seznanila z našimi težavami, ljudje so prvič sploh slišali, kdo smo mi Kosovci. Podatek torej drži. Ciril. Hvala lepa. Nacionalni junaki na Kosovu. Enako. Lep dan. Jure. Še dva podatka, Jure. Dobro jutro. Dobro jutro. 50-50. A držemo kovanc, ne? Ja, tistega. Torej, kaj je ostal himna pa? Ostane himna, torej, da so uporabljali albansko, dokler niso dobili svoje, pa James Blunt, se pravi, sama muzika nam je ostala. No Bravery je napisal kot enega prvih hitov, no? Kot vojak britanskih sil NATO leta 99, ko je služil na Kosovu, tik pred napovedanim zavzetjem prištinskega letališča. Česar del naj bi bil. Pa so potem Rusi prej prišli. Ja, kar Blanta bomo dali. Pop himno ste izbrali, torej. Ja. No Bravery, James Blunt. Še niste zasledili podatka, da je služil vojsko? Ali kateri del vas je zmotil? Ja, no, se mi zdi ta bolj verjeten dvojka, no, da so himno uporabljali. Jure, da poenostavim. Ker so zastavo tudi. Ja, Jure, vrgli ste ponarejen kovanec, zato ni lepo pristal in odgovor žal. In ga bova izločila iz obtoka. Ja, James Blunt je priznan britanski pevec, je po tudi po večgeneracijski tradiciji vstopil britansko vojsko, njegovi predniki naj bi v Veliko Britanijo prišli iz Danske v 10. stoletju in takrat naj bi iz vsake generacije Blunta vsaj
eden od moških služi v domovini, tudi oče Jamesa Blunta, recimo. In potem je Jamesa oče tudi poslal v vojsko, ker je to varna, redno plačena državna služba, kot je dejal. In tako je Blunt odšel na vojaško akademijo ter podpisal 4-letno pogodbo. Leta 1998 je potem v vojski dobil redno službo, že leta 1999 pa je kot izvidniški častnik v konjeniškem polku britanske vojske pod okriljem NATO odšel na misijo na Kosovo. Sprva naj bi nadziral oziroma njegov polk nadziral makedonsko mejo, pozneje so njega in kolege določili za lociranje srbskih enot, ki so jih potem NATO-va letala bombardirala. Še več, njegov polk naj bi pomagal oziroma naj bi zasedel tudi prištinsko letališče, tak je bil ukaz, ampak so jih potem prehiteli Rusi. No in takrat je Blunt imel s sabo svojo kitaro in občasno zabrenkal in zapel soborcem in lokalcem mnoge pesmi in tudi svoje prve pesnitve. Točno takrat naj bi bojda nastala tudi pesem No Bravery, ki govori prav o vojni na Kosovu in iz vojske je stopil potem leta 2002, še prej pa je bil del častne čete na pogrebu kraljice matere, pa tudi veleslalomski prvak državnega vojaškega prvenstva Velike Britanije je bil. Tako, njegova mama pa sicer smučarsko šolo vodi oziroma je vodila v Mary Bellu. Tole pa No Bravery z leta 99. Hvala vam. Jure, hvala. Brothers lie in shallow graves, fathers lost without a trace, a nation blind to their disgrace since he's been here. And I see no bravery, no bravery in your eyes anymore. Hrabro nas je poklical tudi Janez iz Ljubljane, hrabro, ker še preden je vedel točen odgovor, torej še preden se je oglasil tudi Jure, tako da ni vedel, ampak Janez, ali ste vedeli pravilen odgovor? Ja, lep pozdrav želim. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja, priznam, da ga nisem vedel in če bi bil pred Juretom, bi odgovoril popolnoma enako, kot bi padli. Bi padel. Vedel sem za telefonsko številko, pa vedel sem za tole Bill Clinton Avenijo. To dvoje sem vedel, ostalo pa pač bi po občutku, ampak bi tudi jaz za albansko himno odločil. Ampak odlična statistika, 2 od 5. Ja. Ste vedeli? Super. Je pa nekaj je, ne? Ni vse v znanju, veliko krat je kaka stvar tudi v tajmingu. Ja, točno to. Tako, in predvsem vidva, ki to sestavljata, imata odličen občutek, ker zelo dosti poslušam, sem pa ja tudi pokličem, ampak je skoraj neverjetno, kako se odvije, koliko se je danes pač men odvilo, da ta zadnji še ne ugotovi, ne? To mislim, to je neverjetno. Ja. Se veste, kako je z mediji, dobro zavajamo, pravijo. Ja, ja. Janez, ne bova niti razlagala, katera kakšna himna je, samo povedala bova, kaj so uporabljali na mesto himne, ki jo niso imeli, pa ni bila to albanska. Kaj pravite, kaj bi lahko uporabljali takrat kot nek simbol himničen, neko melodijo, ki bi lahko bila himna kosovska, mislim kosovska, nekaj na mesto himne svoje? Ja, to bi skoraj moglo biti splošno izobrazbo, ne, glede na to, da smo s Kosovom Slovenci kar dobro povezni, pa še našo telefonsko so imeli mednarodno, ne, pa tudi jaz sem bil, tudi tam sem bil, ne, in tako naprej, tako da, kaj zdaj, ne, mislim, lahko je bila zdravljica, ne, ampak nadal ne, ne. S tem bi se kar podrli naši odnosi s kako drugo državo. Ja, ja. V bistvu je odgovor neverjetno preprost in to je Oda radosti. Evropsko himno so uporabljali recimo tudi leta 2008, ko so razglasili svojo samostojnost. In ja, Oda radosti. Potem so podobili svojo himno, so pa prej uporabljali občasno, ampak bolj kot provokacijo, ko so še bili del oziroma ko še niso bili samostojni, tudi kosovsko himno, pa še vedno radi uporabljajo kosovsko albansko zastavo, kosovske skorenine, ker ji pravijo brisača in ne bi bila tako neposrečena. Janez, čestitke. Ja, hvala. Pustite podatke pri Mojci v režiji, vam pošljemo
priložnostno nagrado Hvala 202. Ni ponarejena. Prava majica. Ja. In vse pohvale, seveda vama, ne? Ja, hvala. Za nazaj in za naprej. Hvala, enako za znanje. Hvala tudi vsem, ki ste sodelovali nadaljavo, torej samo z ušesi. Se slišimo prihodnji teden.